Laško gre po Sloveniji. Ok, ne gre. Jezus Kristus. Ljubitelji Planice, letos pridemo do vas. Laško je ponosen sponzor Planice že več let in zato bo Laško pivovar v več kot devetih... Ne, več kot. Še enkrat. Laško je ponosen sponzor... Gre še enkrat. Laško je ponosen sponzor Planice že vrsto let. Zato bo Laško pivovar v devetih slovenskih krajih ponosno zavihtel slovensko zastavo. Lega, kva je dobro, a? Za Planico. Ej, imaš kakšno sporočilo za naše skakavte? Gremo orli. Takole bo šlo. Sledilci na družbenih omrežjih boste mogli iz fotografij ugotoviti ime kraja. In iz vseh prvih črk teh krajev boste sestavili eno geslo. Tist, ki bo pravilno ugotovil geslo in bo seveda izžreban, po dobu najbolj slovensko zastavo, plato Laško piva, pa še vstopnice za Planico. Pa češ boljšega. Dobar dan, lep pozdrav. Potujemo sem rojen. Dobar, ne? Ej, ljudje so navdušeni na tem avtom. To je to. Jaz grem pa še en krog s tole zastavo. Ho, ho!